bomo skupaj. Tri, dve, ena, zdaj! En aplavz, kar pustite prižgano, ne ugašati. Hvala lepa. Vstopamo v veseli december in z njim so se na Bledu prižgale praznične luči. Začela se je zimska pravljica. Od 30. novembra in vse do 6. januarja bo Blejsko jezersko promenado popestrilo praznično dogajanje. Pravljica bo potekala zdaj cel mesec do začetka januarja. Koncerti bodo vsak petek, soboto, nedeljo. Tukaj praznične trgovine bodo odprte vsak dan do 19. ob koncu tedna pa še dalj. Upamo, da bo razpoloženje tisto, da bo ljudje pač se praznično počutili tukaj. To delamo tako za goste kot za domačine in zato, ker bi rabi privabili še goste z drugih slovenskih krajev, smo organizirali tudi praznični vlak. Pa prevoze, tako da upajmo, da bo. V Blejski občini so prazniki letos obarvani trajnostno. Vsako leto bolj bomo zeleni, to so te smrečice, ki jih imamo 60 tukaj, ki jih bomo potem poklonili bodi si za park ali pa domačinom, da jih posadijo doma. Tako samo naprej tudi ognjemet, bo ne bo ta pravi, kot rečem, da bo pokal in dim, ampak bo to laserske luči. Vse pa to, kar se trudimo biti zeleni. No? In v to smer bomo razmišljali tudi, ko bomo delali druge preditve, da bo trajnostno. Domačini in obiskovalci bodo decembrsko vzdušje lahko doživeli ob pestrem koncertnem dogajanju. Prišli smo pa zaradi tega, ker je pač danes ta praznik, da se bojo prižgale lučke ob 17. Zato smo prišli, pa še na kakšen kuhavinček. Ja, zaenkrat je še tako, ne, bolj začetniško. Ne. Jaz mislim, da pol, ko bo župan začel odštevati, pa to, pa ko se bo prižgal, da to malo bolj, ko pa Laja Sirk prišla pa še bolj. Zakaj ste danes prišli sem na Bled? Včeraj smo slučajno zvedeli, da nastopa Leja Sirk. Otroka sta oboževalca Leje Sirk, tako da smo prišli prvenstveno poslušati Lejo. V drugem planu so pa seveda lučke. Iskreno povedano smo pričakovali veliko večjo gnečo, tako da ljudi je manj, kot smo pričakovali. Je pa vzdušje fenomenalno. Škoda, da jih ni več, da bi lahko užili magičnost tega trenutka. V zimski pravljici se bodo obiskovalci lahko predajali tudi kulinaričnim užitkom. Poleg božično-novoletnih stojnic z možnimi darili, praznično vzdušje neguje tudi vonj po gorenskih dobrotah in med drugim seveda vonj po kuhanem vinu. Zelo fino vzdušje, sploh če se posladkamo z enim dobrim kuhanim vinom. Zaenkrat me še malčkan zebe, ampak mislim, da potem, ko bo malo več ljudi prišlo, me pa ne bo več. Tukaj imam žar pa balmarije pržgane, tako da bo kar v redu. No, da pa se ugrejemo, pa ni na voljo, samo kuhano vino. Evo, ko bo probala, ja ne? Pravzaprav sva s hčero preživela eno urco v knjižnici Bled in ko se je ta igra in delavnica končala, me je prosila, če greva pogledat lučke. Tako da pravzaprav sam prižig luči nisva doživeli, no? Ampak ker živiva na tem koncu, nama je to lepo, no? In za začetek teh praznikov sva se pač odločili, da prideva na en krajši sprehod. In kot vidite, je tale stol zdarili tako atraktiven in bi se vsak čim prej rad slikal, tako da to začetek veselega decembra. I'm here on holidays having a trip around Europe. It's my first time in Bled, so it's awesome. And how do you feel now that it's winter, holidays are coming and the atmosphere is like a little bit different probably? Very excited. It's my first cold winter, so it's nice to be here and experiencing something new. Zimska pravljica bo odprta od ponedeljka do četrtka od 15. do 19. in od petka do nedelje ter ob praznikih od 11. do 21. Kaj pa želita vidva ljudem zdaj, ko se bližajo božično-novoletni prazniki? Da naj bojo veseli pa zdravi. Da
da bojo srečni pa lepo bojo živeli. Mir, velik sreče pa ljubezni. Mogoče to, da bi se mačkan umirili v tem času, ko tako dirkamo in da bi se usedli tukaj in gledali to lepoto, ki imamo. To je mogoče tisto sporočilo. Na Bledu se nam obeta zabaven mesec pred vstopom v novo leto. Kje pa ga boste preživeli vi?